Jaz sem Ajda Tomazin, oblikovalka in koreografinja, samozaposlena v kulturi in delujem na področju interdisciplinarnih sodobnih umetnosti. Tukaj smo pa z razlogom zaradi projekta Jate izkušenih ptic, ki se je zgodil leta 2019. Jaz sem Rok Kravanja, sem igralec performer. K temu projektu Jate izkušenih ptic sem bil povabljen s strani Ajde, s katero sva skupaj nekako somentorirala in sorežirala v bistvu teh predstavnic, koliko 6 predstavnic, 7 predstavnic starejših in z njimi v bistvu ustvarila to predstavo. No. Jata izkušenih ptic je neke vrste sprehod s slušalkami skozi staro mestno jedro, ki ga vodi 7 predstavnic starejšega, se pravi, tretjega življenjskega obdobja. Sprehodimo se skupaj z gledalci, ki vsak od njih ima slušalke. Na slušalkah, se pravi, pa je možnost slišati zgodbe, ki so v bistvu jih pripovedovale te naše gospe in sva jih midva posnela, zdaj se pa v bistvu mi skupaj sprehajamo skozi mesto in poslušamo te zgodbe, ki so jih one tekom procesa dale, delile z nami. Midva zelo rada rečeva, da gre za nove generacije predstavnikov tretjega življenjskega obdobja, se pravi, gre za nove načine življenja in potrebe, tako da v bistvu na ta način želimo odpirati in dajati neke sodobne vsebine, ki bi jim prinesle kvalitetno preživljanje tega obdobja. Najdete nas na naši spletni strani, na socialnih omrežjih, Facebook in Instagram.